Gledate oddajo Klepet ob kavi. Takole danes vam posredujemo tale krasen zemljevid. Drage ženske, kje se vam nabira maščoba, ta velik ma zapovedati. In tudi lahko si pomagate s tem informacijam. Torej, če je na trebuho, kjer imamo ženske, se mi zdi, da največ težav, neravnovesje črevesnih bakterij in stres, predvsem, če je previsok kortizol, se tukaj največkrat nabira. Potem meča, če je na mečih, se pravi B vitamin, mogoče preveč soli mečken omejiti. Če so na rokah to zelo izrazito govori o nekih toksinih, ki so ujeti in ne grejo ven in na obrazu. Se pravi, govorimo o zadrževanju vode, mogoče preveč alkohola, ni pa nujno, da je s tem povezano. Zadrževanje vode ima tudi svoje razloge. Če je na zadnici, potem čestitam, to je zdaj trendi, drugače pa neravnovesje hormonov, pa hormonske spremembe govorijo o tem. In pa visok nivo estrogena se kaže dejansko z bedri, ki imajo torej nekaj več maščobe. Ja, po rojstvu otroka sem se zapustila. To je vsekakor stavek, ki ne velja za mojo današnjo gostjo, ki pa bo o tem kaj veliko povedala. Doktor Veronika Podgoršek. Jaz še zdaj ne morem dojeti, da imaš ti štiri otroke. In najstarejša je stara. 17 bo. 17 bo Viktorija, tako pol je Evelin, bo 13. In pol kam gresta in doživiš to filmsko sceno, a vidve sta pa sestri. Mislim, jaz bom tako rekla, tega ne želim, no, da bi kdaj kaj tazga poslušala, ker tudi ni prav, pa tudi ni tako, no, ne okay. Nazadnje. Ne. Ona je 17, jaz sem pa med 40 pa 50, evo. Dobro si se zmizela. Ampak ga si zmir hotela imeti tukaj otrok, ali je to pač bilo? Ne, a veš, da to sem si pa vedno želela. Ne? Ja, jaz sem edinka. Moja babica, ki jo imam res srčno rada, je pa imela 4 otroke. Ne? In jaz sem vedno govorila, da bo imela veliko družino, da bo imela 4 otroke. In to je bila res prav moja želja. Ne? Ampak zdaj pa stop, ker ne želim si jih pa 5. To si zdaj predvsem sama se povedala pa partnerju, ne? Vsekakor, ja. Mislim, vsem moj mož je istega mnenja, ne, tako da, ja. Okay. Zdaj čas za kaj drugega. Moram reči, da si vsekakor najbolj privlačna in najbolj urejena ženska, ki ima 4 otroke nasploh, mogoče že, ki ima 2. Zelo lepo skrbiš zase, tudi za 2019 smo te nagradili kot najlepše oblečeno, urejeno gostjo dejansko. Z drugimi besedami in mislimi mamic, ki te tale trenutno gledajo, kako za vraga ti to uspe, kako najdeš čas, pa pišeš članke, pa nastopaš po različnih televizijah, pa knjige, pa terapije, ki jih imaš, pa še 4 otroke zram. Halo. Ja, res najprej hvala lepa, iskrena hvala, sem počaščena. Je pa, a veš kaj, jaz res mislim, da je zaradi tega, ker se imam rada, ker si dovolim, res si dovolim živeti, kot si želim živeti, ker zato seveda pa tudi ogromen moram narediti, definitivno. Pa tudi delam v bistvu to po večini tisto, kar rada delam. Ne? Okay. In jaz res mislim, da to je... Se pravi, je... ne zgubljaš energije z delom, ki se ti gnusi? In... Točno tako, ne okay. Bom, zakaj? In tukaj ful pridobiš energije. Ogromno, pa tudi tako, res so postavljene prioritete. Ne? Jaz sem pač tip ženske, ki neke razne ali zabave, ali kavice, ali pa kakorkoli, pač jaz nisem ta tip. Ne? Takrat sem raje pač otroci, midva z možem, ne, sej kdaj pa kdaj tudi kaj takega pride, da ne bo pomote, ne. Ampak v osnovi pa res so neke prioritete, ki sem si jih podala, tako, kaj imam rada. Ja. Ne, in dovolim si reči ne, dovolim si reči stop, dovolj, dovolim si recimo ali se urediti ali pa to tako kot meni paše, ne, zdaj se pravi, kaj je v osnovi neki trendi, ne bom dala recimo na sebe, če meni to ni všeč. Je pa nekaj, no, nisem pa tist tip zdaj, ne, ko bi recimo marsikatera ženska samo sebe malo to lažila, ne, se pravi, ja, ona, ki je pač taka je, ne, ne, ni res. Ne, tudi jaz v bistvu moram in za svojo postavo in za izgled pač nekaj narediti. Mm-hmm. Ja, smo videli slike. Wow, mislim,
ni genetika, ne? Ne, točen tako, ne. Sej, a veš, veliko krat je, pa imamo sladkorno, pa imamo ščitnico, pa ne vem kaj vse, jaz sem tudi imela nosečničke sladkorne in tako naprej, ne. Ampak veliko krat so to res izgovori, ne, ker prehrana je tukaj še vedno, morava se zavedati, mislim, več kot 90% vsega. Ne, to ne pomeni, se pravi, da se ne je, ne, ker potem bomo hitro ne nazadnje tudi stare in se ne nazadnje slabo počutile, pa tudi delati ne moreš, ker nimaš energije. Ne. Se pravi, potrebna je zdrava prehrana. Ne prisegam na diete, ne prisegam, ampak to je način življenja, na to prisegam. Ne. Ampak mamice verjetno so, velikrat se ujamejo v to, si utrujen, nimaš energije, da si boš zdaj ne vem kako brok delo in uno in tretje in un rogliček tam je najprej, pa fču. Zato pa mogoče treba prej razmišljati. Ne? Jaz vedno rečem, tako kot ne vem, če pride do nekih stresnih momentov v odnosu, ne, že prej moraš imeti naštudiran, kako bova midva reagirala, če pride do neke stiske ali pa da se bova skregala, ne, pač, da se ne razumeva, ne, se pravi, kako bova takrat ravnala. Ne? Ker veliko krat, če takrat, ja, definitivno, ker si ti že lačen, ker ti kruli in več ne moreš nič, boš pograbil, ama glih karkoli. Ne? Ampak sej, mi ne živimo od včeraj. Ne? Ja. Se pravi, zelo poznamo. Se pravi, veš, da se bo to zgodilo, moraš biti pripravljen. Točen tako. Lej, zakaj nimaš že vnaprej recimo nečesa pripravljenega, ne? Ker veš, se pravi, da takrat boš potem posegel. Pa spet, pa se nisi sam, ne? Če nisi sam. Ne? Če zdaj govorimo o partnerstvu, si spet dva pomagata, ne? Kot smo že govorili v kakšnih prejšnjih oddajah. Ne? Če si pa sam, ne, pa seveda, takrat poskrbiš za sebe, ampak spet lahko, ne. Ok, se pravi, a veš, kaj vidimo in tudi zdaj imamo pripravljene ene fotografije. Imaš fotografije, ne vem, ženske rodijo, čez par mesecev bojo one take, kako kar dejansko so bile, ne. Ja. Kašle bojo pa zapadle v nek cikl in bojo postale zelo drugačne. Tukaj vidimo eno fotografijo, mislim, to je razlika konkretna dejansko, ja. Ne. Ja. In še več njih. Kaj je razlika razlika v glavi teh mamic v tem smislu, a je tukaj mindset, v čem je finta, da one pridejo nazaj na to, da se ne zapustijo, v katero past padejo? Ja, vedno je zraven tudi mindset, kot si rekla. Ne? Se pravi, vedno, ne nazadnje, v vsakem momentu si tudi mi dovolimo, ne, nekaj narediti ali pa ne narediti ali ne delati. Ne? Vprašanje seveda, tam v zadi je pa tisto globje, ne, ki je potrebno pa razumeti vsakega posameznika, zakaj si je to dovolil. Ne, ker še zmeraj dovolimo si sami in takrat ni kriv partner, ki ga ni doma, partner, ki je tak pa tak, ampak še vedno si pa jaz to dovoljujem. Ne, še vedno pač, lej, iskreno, a lahko kdo naredi kaj nam iz tebe? Ne. Ne, se pravi, še vedno smo sami tukaj in kaj jaz si želim in hočem, bom ne nazadnje tudi, če mi ti ne boš pomagal, bom jaz do tega prišla. Ne? In to je tisto najbolj pomembno, ker takrat ne nazadnje lahko nekdo drugim sam še daš še večje dovoljenje, ja, ne vem, poglej se ali pa kakorkoli. Ka statistika kaže, da se moški tudi zredijo, ko pride otrok. Lahko, ne, lahko pride do nekega občutka tisto, se pravi, ne vem, je otrok na prvem mestu, ampak se je. Ne, ampak to ne pomeni, se pravi, da zdaj, kada daš ti, ne vem, njemu eno žlico usta, da moraš dati sebi tri. Ne, pa še vedno se pravi, glih takrat, kdaj imaš več časa kot takrat, da hodiš na sprehode, ne, in da uravnavaš ne nazadnje svojo prehrano. Ne? Je pa seveda zdaj vprašanje, kaj dejansko se z nekom dogaja. Ene ženske seveda si že v nosečnosti, ko je drugo stanje, dovolijo pojesti vse, ne? In še več. In je hudič potem, ne vem, tistih, ne vem, 20, 30, 40 kilogramov dati dol. Ne? Wow. Ampak takrat je še tako, pač so nežni občutki, novo življenje raste znotraj tebe in se ženska počuti res lahko kot boginjo. Ampak težava pa nastane, ko enostavno je sama s seboj, tam je pa štručka. Takrat je pa ona, je mati, ampak je ženska nazaj, ni več nosečnica. Ne? In takrat se pravi, je ženska, je mati, ne? Je seksualno bitje, ne? In kje sem zdaj? Ne? A hočem biti zdaj zgolj mama, ampak se ne nazadnje tudi otroci imajo radi urejene, predvsem zadovoljne mame, ženske. Ker tudi vsak otrok, recimo, že, ne vem, če imaš deklico, se bo poistovetila lahko s teboj. Ja, seveda. Ne? Kaj kot figura ji ti sporočaš? Ne, a je tudi ne nazadnje sporočaš, aha, ko pa pride otrok, je pa tvojega življenja konec. Ne more ga biti konec. Ne, isto, ko pridemo do tega, ne, ni še čas za otroka, ne, ja, kdaj pa je zares čas? Ne, pa rečejo najprej kariera, potem pa otrok. A res, a misliš, ka boš imel kaj pri 30-ih kariero, pa boš pa nehal delati, ali kaj?
Ne, včasih je ne, na zadnje tisto kariero ali pa prije do neke stopničke, mogoče še najlažje ohranjevati. Je pa tisto, kaj najtežje. Ampak se mi zdi, da recimo to lahko vpliva pol tudi na partnerstvo. Ne? Recimo, njej pol ni verjetno do spolnosti, do vsega. Pač jaz sama osebno vem, kadar sem imela obdobje, ko sem se zredila, takrat se nisem počutila seksi in mi tudi ni bilo do spolnosti. Ni mi bilo do tega. Nisem imela volje, da bi se lepo zrihtala. Zaradi tega, ker mi ni bilo do tega, da grem v omaro pa probam neke kavbojke gor ali pa oblekco, ker vem, da mi ni prav in me bo še bolj zamorila. Yeah. Pol ne greš v trgovino, niti si kaj novega lepega kupiti, zaradi tega, ker pač imajo tam grozne luči v trgovinah, ker si še bolj grozen. Ja, ja. In se mi zdi, da vse to potegne. In... Za sabo, točen tako, ampak si pa izpostavila zdaj spet eno fantastično v bistvu temo, ne, ker če se pa v bistvu že v partnerstvu ne, dveh dogaja to, da je v krizi, pa lahko pri ženski pride v bistvu to do obrambnega mehanizma, zaradi tega, ker si moškega več spolno ne želi, se bo zapustila. Ja, in ga v bistvu na ta način hoče na nek način tako odganjati od sebe. Točen tako, ne? Seveda, kam vse to pol pelje, na večjih področjih je to slabo, ne? Ja. Bi bilo veliko boljše, se pravi še vedno, da jaz poskrbim za ampak sebe. Ampak to se vredno podzavestno, ona si ne reče zavestno, ne. Zdaj bom pa jaz... Se zredila, ne? Zdaj bom pa jaz neprivlačna za to, da se ti pač mene ne boš dotikal ali da se me ne boš poželel. Ne, ogromno teh stvari je seveda v bistvu zelo podzavestnih. Se pravi, se moraš vprašati. Zakaj? Zakaj sem jaz tam? Zakaj si jaz to počnem? Ker počnem sama sebe. Ne, zakaj si to delam? Ne, kako se v tem počutim? Ne, in če se slabo in če so tukaj ne vem kakšni odgovori, kaj bom zdaj naredila? Ker ni čarobne palčke. Ni čarobne palčke. Takole, tale trenutek preverimo aktualne dogodke in potem se vrnemo na tale pogovor in na tole, na tole tematiko, ko se ženske zapustijo. V večjih terminih v mesecu aprilu, ravno pravi čas, pa celostni tečaj zdravega hujšanja. Hujšanje je namreč lahko kar nevarno. Zato tečaj zdravega hujšanja, vitkanja z Jeleno Dimitrijevič, kar nekaj obiskov bo in tukaj se bomo naučili, kako spremeniti svoje življenje na bolje in kako se posloviti od odvečnih kilogramov na zdrav način. Za dušo in telo na otoku Ižu. Tudi letos gremo na počitnice za dušo in telo. Odhajamo drugi teden v juniju na energijsko najmočnejši otok Jadrana na otoku Iž. 7 dni globoke sprostitve za dušo in telo, nova znanja, nove izkušnje, res dobra in zdrava hrana ter izjemno vzdušje. Preverite program na naši spletni strani, poskrbljeno je namreč tudi za prevoz. Tako danes govorimo o ženskah, ki so se zapustile. Wow, tole me je povsem presenetilo, da je lahko to kot obrambni mehanizem, ker ji moški ni več privlačen. Ja, definitivno. Ja, je temu pogosto tako. Lahko je recimo, da že pri mladih dekletih, recimo tudi ne vem, če so kakšne zlorabe v zadi in se bojijo recimo iti v nek partnerski odnos ali biti opažene, ne, naredijo vse za to, da niso opažene. Ne, tudi to je pač dobro v razmislek. Ne. Ampak, ko pa govoriva recimo na splošno, pa mislim, tako kot sem tudi jaz podala ne, tokrat enih par svojih družinskih fotografij, je zelo pomembno in zelo dobrodošlo, recimo, če pa vsi v nekem sistemu delujejo. Ne, kar pomeni, da se vsi držijo neke prehrane, ne, zdrave prehrane. Ne, da vsi se pravi šport. Šport je res pomemben. Ne? In tako, če vidite, recimo, če si recimo, da komplet familija recimo dela, pa že če mlade, jaz res polagam na srce, dejte otroke športati. Ne, šport je tako pomemben za komplet življenje naprej, za sestavo, ne, mišice imajo v bistvu
spomin, ne, potem pa športi da še, se veva, ne vem, da si ustrajen, ne, da si tako disciplino, tekmovalen, ne, nazadnje. V svetu pač je treba tudi do določene mere razviti to tekmovalnost, ne, da sam sabo tekmuješ, da sam sebe daješ nekam v situacije, ki niso zdaj samo zgolj prijetne, podobne. Ja. Seveda, druga je pa normalno, bolj se počutiš, hočeš, nočeš. Ne, ampak ne govorimo pa zdaj seveda zopet o nekih ekstremih. Ekstremih, ne? Ja, predravamo lahko pa z vsem. Tako. Takole je Jelena Dimitrijević, certificirana nutricionistka, pripravlja ravno zdaj v tem času krasen, celosten tečaj vitkanja, zdravega hujšanja, torej kamor vsekakor vključuje tudi čustva, povezavo, zakaj, kako, na kakšen način. Pa kuharija je dejansko del tega tečaja, ki torej traja nekaj tednov, zato da res ugotoviš, ne kako greš na neko dieto, sploh ne, ampak kako živiš na tak način vsak dan, kjer se kot posledica zgodi tudi lepo izklesano telo. Pa dajmo si pogledati, kakšen nasvet ima ravno za tiste ženske, ki so se morda po porodu, po otrocih zapustile. Pa nima veze, a je bilo zdaj to en let nazaj, ali je bilo pa 5 let nazaj, ali pa mogoče celo 10. Poglejmo njen odgovor. Marsikatera ženska, ki je po porodu, je nezadovoljna tudi svojim fizičnim telesom. Nabrali so se nekateri kilogramčki in tako dalje. Zdaj, če smo živeli res izjemno zdravo, ponavadi teh kilogramov ni veliko in zelo hitro se pol povrnemo na tisto staro težo. Ampak, če nismo bili tako pridni, če so bile kakšne tudi odvisnosti, potem se zna zgoditi, da smo dobili kar nekaj teh kilogramov dodatnih. Zdaj, kar se samega hujšanja tiče po porodu, ne priporočam, da se to začne na tak način, kot smo navajeni, klasične diete, zmanjšan vnos kalorij in tako dalje, ker še zmeri mamice mora dojiti otroka in potrebuje zadostno količino kalorij. Ampak to ne pomeni, da mora nadaljevati s slabimi prehranskimi navadami, tako da nadaljujemo zdravo prehrano, se tudi posvetujemo s kakšnim strokovnjakom, če recimo nimamo kakšnih idej, kako bi se tega na pravilen način lotevali. Pomembno je to, da ne začnemo hitro hujšati, predvsem zaradi tega, ker vemo, da se v maščobah nahajajo tudi toksične snovi, ki jih telo hoče nekako se jih hoče rešiti. In če začnemo hitro hujšati, potem tudi tisti strupi pride v krvni obtok in tudi materino mleko. Zaradi tega ne hujšemo za nalašč oziroma tako na način, kot smo navajeni, ampak se začnemo res pravilno prehranjevati, s polnovredno hrano, predvsem rastlinsko hrano. Po enem letu, tudi takrat, ko končamo recimo z procesom dojenja, takrat se lahko tega lotimo mogoče na malo drugačen način, mogoče pospešimo kakšno razstrupljanje, telo nam bo seveda vsekakor hvaležno. Takole, nasveti, ki jih je vredno upoštevati in ja, Veronika, tebi je vsekakor to uspelo. Čeprav jaz pa priznam, jaz včasih tudi, ko sem takle doma, pa da bi rekla, da zdaj grem pa v trgovino recimo pa, po par stvari, ma se mi ne da, se mi zdi, da bi v pijami lahko šla komod, brez, da se ne obremenjujem. To je narobe, to se mogla zrihtati. Mislim, a veš, kaj zdaj pomeni zrihtati? Ja. A veš, mene tudi recimo, ko si dam, mene tudi ljudje me videvajo, definitivno, ne vem, v flip-flopkah. Zdaj te vidimo v supergah. Ja. To je prvič, Veronika, to je prvič. No, evo, bolj športno, veš, danes naravnane. Ja. Ne, ampak ja, mene tudi vidijo, ne vem, v flip-flopkah, v džinsu, pa je lahko raztrgan, pa dobra majčka gor, ampak še zmeram, jaz se v tem dobro počutam, pa ne rabim biti namazana, jaz imam rada gor kremo, ne vem, si dam tist vazelina ali pa, ne, in dejansko to vsi lahko potrdijo. Ne? Jaz nisem vedno, se pravi, da moram biti namazana. Nisi skockana zmeri. Ne, nikakor ne, ne. Ampak ja, grejo pa stvari meni skupaj. Ne? Sem pa tako urejena. A veš, kaj mislim? Ne? To je ja. Tist, a si urejen ali pa nisi urejen. Ne? Ker so, za mene morajo biti, ne vem, nohtki morajo biti urejeni, ne? Lasi morajo biti umiti, ne? Krema mora biti na obrazu. Ne? To je to. To je to. Pa da si seveda vsakodnevno, vsaj dvakrat sešeren. Dvakrat? Ja, zjutri pa zvečerno. Sej ne mila, wow. Sej ne mila, ampak res tisto, da se ok, zdaj se pa počutim kot packa. Dvakrat na dan se pa definitivno ne. Eno, a veš kaj, mogoče pa zaradi tega jaz, no, ker je zraven tudi šport, ne? Ja, možno. Ne? Ampak, lej, že mamice res lahko začnejo, tako kot je gospa rekla, ne, diete, res diete ne delujejo. Diete, stransko rekli. To je brez veze, točno tako.
način življenja. Način življenja. Odlično, doktor Veronika Podgoršek je bila torej v moji družbi in ja, na klepetopkavi.si najdete kar nekaj nasvetov, ampak ne bodo vas rešili, rešite lahko samo vi sami sebe z odločitvijo. Torej vse nasvete, ki ste jih dobili, če jih veste, če poznate v nulo, v detajle, v teoriji, to še nič ni. Tako da akcija, reakcija in delo. Preverite delo, akcija.